Jožef Springer. U epizodi Oštar zvoni samo dvakrat. Hvala lepa, hvala lepa. Spet smo nazaj v velikem silvesterskem Jožef Springer šovu. Hvala, dame gospode, hvala, hvala. Veseli me, da se odlično zabavate, torej še vedno rešujemo stisko našega današnjega gosta. Torej v studiu je še vedno Zvonko, ki kot prav gotovo dobro veste, ima velik problem. Poštar Fonza živi v njegovi lastni hiši, z njegovo lastno ženo zabarikadirana, sta v zgornje nastropje. On spi v dnevni sobi in dejansko nima sploh nobenih pravic v hiši. Torej, tak dalec, ja, Zvonko. Pokriva, Fonza, se ste čuli. Ja, torej najprej... Ja, ker dobro. Fonza, poštar Fonza. No, dobro, hočem, no. Kaj zdaj, jaz v bistvu sploh jezen, nisem na njega. Jaz bi te prosil, če postiš mojo video, ker si jo zavedo. Pa moja video je nedolžna tu. Pa daj, no, kaj... Svinja! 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 Kaj se ti dajajo, če ne vejo, sploh se dajajo? Naj ljudje ocenijo. Svinja! To je javno mnenje, ti ga moraš poštovati. Pa daj, Zvonko, ja, on ga more, ker je v javni službi. Pa daj, Zvonko, no. Prosim, lepo, dame in gospodje, sem trenutek, ja. Ker povejte, Zvonko, čuješ? Fonza. Pa kaj, no? Pa kol, gled, dobro, poslušaj, daj, koliko raz sem te jaz rekel? Fuk je delo. Kaj? Fuk je delo, to je arbejd, treba delat. Ja, pa vse, kaj? Ja, no, ne pa tako ti spraviš, da gor gor si na maši. Ja, kako maši? Mali ministrant. Kak je ministrant? Ja, no, pa treba, je, tako mi poštari. Ti si grobijan. Le, tako mi poštari pravimo. Vledvico, pol pa kaznoj prsico. Ja, seveda. Ja, pa ne moreš. Ja, neš kaj čakati, nekaj govori, jaz sem zvika moja. Jaz ne morem svoj vidi to govoriti. Vida ni ta, pa vida ni taka. Kaj ni taka, pa ti pa veš kaj pa delala. Pa ne, vida ni, kaj je bila. Par kak me je strah bilo. Kaj te je bilo strah? Ja, seveda, pa veš kako je delala, baba. Kaj te je strašla? Pa ve... Jaz sem ti svoje, zdaj povej, jaz sem ti samo od dovom pomaga. Jaz samo, mene samo zanima. Pa kak dolgo boš še ti pri nas? Kak dolgo boš še pri nas? Zvonko, Zvonko, Fonza, trenutek, mi moramo najti tu eno rešitev problema. Samo malo, gospod. Ne, vi, ne, sicer pa... Samo trenutek, Stevo, prosim, naj se vsede. Da je. Pa daj pusti, naj malo. Kaj je? Torej, ne, sicer pa, tako mi jaz samo povejal Zvonko tu. Zvonko, dve leti še mazal. Poba grem, sem drugo najdo, pa liži, pol ti to za malo na meni. Ja, pa ne moramo se tako obnašati. Ja, pa ja, vse, pa si... kaj lizat? Ja, liži, jo pol. Ja, kaj liži? Ja, no, ker druga tako ni sposobni, mojmo. No, prosim. Ne, pa dajte, gledajte, no. Pa... Lej, trenutek v zadju je že pripravljena tudi Vida, da dejansko pride in tudi ona pove svojo zgodbo. Zato, dame in gospodje, predlagam, da iz zaudarja spustijo na sceno ženo Zvonka. Tukaj je, dame in gospodje, Vida. Vida, lepo zdrav. Ja, dober večer. Dober večer, Vida. Dober večer. Dober Vida, povej, da me še imaš rada. Zvonko, samo trenutek. Ja, Zvonko, ti veš, da te jaz ljubim. Ja, se vidite. Samo veš, kak je. Grema domov. Samo ne, pa kaj si. Pa grema zdaj domov, pa zakaj je to vse potrebno? Zvonko, samo malo, Zvonko. Kaj? Jaz ti moram povedati, zdaj tu pred mi bom ti povedala. Povej mi, Vida. Sleči se! A, dami in gospodje, to pa res nima nobene zveze, zdaj z ničemer, pardon, pardon. Dajmo, ne. Jaz samo mojemu Zvonkecu nekaj povedla. Dajte povedati, Vida. Povej mi, no. Ti veš, kak je bilo zadnjih par let. Me imaš rada? Ja, seveda te imam rada. Kak me imaš? Fej, samo tiho bodi, pa me poslušaj. Kak, tako Zvonček, Marjetico ali bolj? Ne, samo poslušaj me. No, pa povej mi. Ne, samo da ti povem. Ti veš, kak mora spolni odnos gledati. Ja. Spolni odnos se mora končati z vrhuncom. Veš, vse pa vem. Ja, pa veš, koliko se meni to zgodilo? Trikrat zadnjih devetih letih. Ja, no, kaj pol? Ja, no, samo trikrat zadnjih devetih letih. Ja, kaj pa enim kot dvakrat? Ja, kaj enim dvakrat? Daj ga vun! No, dame in gospodje, trenutek, ja, ja res... Ja, pa kaj zdaj s tem? Jaz se res ne vem, zakaj grejo v te ekstreme, no... No, pol, ko sem ga tak daleč pravila, da mogoče pa bi, ne, pol pa so kaki izgovori, jaz to ne morem verjeti, enkrat je bil prehlajen, drugi če je rekel, joj, toliko sem delal, ne morem, pol je rekel, joj, ne morem, viš, da mama doli spi, pol je rekel, ja, viš, da sem na bajti nekaj delal, tudi ne morem, pol CD-vite ni bilo doma, pa ni bil pri močeh, te en dan je rekel, jaz sem preveč svinskega pojedal, zdaj res ne morem, iš, ja, če pa sem res, kot svinsko jem je. Ja, verjamem. Ja, to ni nič. Veš, kako je meni poštar, fond samo delo. Trenutek, prosim lepo, prede nadaljujeta s tem iz režije, mi javljajo, da imamo nekoga na telefonski zvezi. Halo, kdo je z nami? Dober večer, Rado pred telefonom. Kdo? Rado. Lep večer, Rado. Dober večer. Rado nas je poklical, torej tukaj smo v studiu 1, Jožef Springer Show, Zvonko Fonza in pa gospa Vida. Torej, Rado, kaj boste vi povedali? Jaz pravim, ne, Joža, lepo Fonze, pa Vido so žene, bob je toliko posveti, že. A mislite, Zvonko? Samo je prišlo, ne?
Ja. Samo s totim poštarom, ne? Bove koliko se je premijalo, že ne? Aha. Ne, to pa nije... To puste njo, ona babe so kudić, ne? Svinja! No, ne, ste tako obnašali do našega poslušalca, samo trenutek, ja? Kaj boste rekli vi, da? Ja sem samo zvonke, pa poštara imela. Ja, zvonke, pa poštara, koliko pa je prej poštara v bloku, mi je že pensija šlo? Ne, doben, to pa je laž navadna. Ja, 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 ja. No, Rado, lepo, da ste to izpostavili, ta problem, seveda, dobro, ga bomo... Dobro, češ, kaj zovem? Dobro, Fonza, samo trenutek. Ja, poštar sem, kaj je? Ja, Oj, pa sem šel na babo. Ti ne bi, če bi ti prišla pa bedra vun. Ne, Fonza, pazi se. Ne, kaj te zdaj? Najmo no. Še vašo bajto prišel. No, Fonza, prosim, lepo nese. Hvala lepa, Rado, da ste poklicali. Zanimivo točko ste izpostavili in čaka vas nagrada našega sponzorja. Ostanite na zvezi v režiji, bodo vzeli vaše podatke. Tako, drage dame in gospodje, poslušajte Jožef Springer Show. Hvala lepa in dejansko je zdaj čas, da najdemo eno rešitev, torej Zvone oziroma Zvonko, ja, Fonza, Vera, no, Vida. Gremo Vera domov. Kera je zdaj Vera? Ja sem čiš izmešal, ne rej. Ja, dajmo se, res, ja, kaj tu še pride ena četrta v igro morda. Ja sem tak, bo, ne, jaz nijem nobene, Vera je bila prva. Vida, vete, mislite? Ja, mislim Vida, jo, jaz sem čiš zgodil. Kaj imate, poznate vi kako, ne, Vero, čist. Vida? Ne, jaz ne poznam. Pa dobro, sve će vidjeti ga majmuna. Ja sam hoće vidjeti ga kakav babi, ve. Ja sam hoće vidjeti da važna je Vera. Aha, v njoj, ja. Aha, dobro, Vida, lepo, pa je, lepo ste to povedali. Nismo berice, nismo. Bravo, Zvonko, lepo ste to povedali. Torej, Fonza, kaj Vera, boste se naredili? Vera, vrni Vida, Vida. Torej, Vida. Fonza, kaj bomo zdaj naredili? Fonza, jaz ne vem res, zakaj morate zdaj se v stran obračati? Fonza, kaj Vida, bomo naredili? Vida, no gremo. No? No, torej Fonza, ja, samo trenutek. To ni smešno, no, ne. Pa Vida domovo. Sedli dole. Ne, ja. pusti me pri miru. No, Vida, dajte tam mir, Vida, Fonza, vi povejte, kaj bomo zdaj storili, kje je tu ključ do rešitve tega problema? Ja, ključ, ne vem, ki ključ je v majmonu tu, Peličko, malem. Komu? Ja, v tebi, dokler se neš klepat naučil, ne bo to. Ja, pa kaj klepat, pa idi iz moje hiše. Čuje, kaj klepat? Prosim, jaz samo... Ja se ne bez njim pogovarjal, jaz hočem, da mi Vida pove zdaj tudi pred vsemi. Ja, Vida, kaj boste zdaj naredili? Ja ne, jaz... Samo trenutek. Prej smo jo prekinili. Ja, res je. Povejala do konca, ko je rekla tri vrhunce. No, Vida, povejte. Sigurno malo lepe spominje. Dajte res, dajmo to zgodbo zaključiti res, ker zdaj skondri pritiska. Jaz moram zdaj samo povedati, Zvonkec moj, veš ti, kak je meni bilo? Me imaš? Mam te. Kak? Mam te, je tak malo manj ko prej. Ko čebela na cvet? Ja, skoraj. Ja. Ne, moram samo povedati, Zvonkec, veš, kak je bilo, ko je Fonza bil gori? Ne nočem. Ti se spomniš, ko je tebi, ko si ti bil gor na meni. Ja. No, ker... Pa to tih trikrat, ko me je tako me prišlo. Fejst je. Ja, ne, ti si ja tri dni bil v nezavesti, pa jezik taki nateče, nisi imel. Če si hotlo. Se, nisi bil za nič. Če si rekla, da je oralno pod ovlek, ja, zakonu. Pa ne, ja pa to je bilo... Men se je tako gablo. Ja, to je bilo čisto na koncu. Če pa se je meni gablo. Če pa več nisem vedela, kaj naj naredi. Res, ja razumem vašo bolečino. Sprejela me za uhe, pa rekla, to je ljubezen, pa me kuj dol. Kaj? Morda bi samo trenutek, morda bi Zvonko vi morali narediti več. Kaj z glavo, no? Pa če ne, znam, ajmo, če smo lepo povedal. No, kje je zdaj rešitev? Zakaj se on meša, no? Ja, samo trenutek, Zvonko, Fonza, vi ste tukaj kamen spotike, kaj boste naredili? Kaj kamen spotike? Nič, jaz sem rekel, dokler det ne bo naučil se gor spraviti na babo, v ledvico pa ga zmoj prasico. Ja, no mislim... Kaj je to res potrebno? To je res taka grozna stvar. Ja, veste, kaj pa se... Ja, Zvonkec, no. Kaj bomo naredili? Ne, ker me nimaš, ko čebela. Ja, imam te, ko mala čebelica. No, dobro. Zakaj pa pri nama spino? Očitno ne bomo našli rešitve tega problema, dame in gospodje. Zvonko bo moral še naprej bivati v hiši z poštarjem Fonzajem. Ja, ne, jaz sem razkuro, bom šel ven. Ja, ali pa to. Ja, to je tudi rešitev, Zvonko. Zdaj imam pa tega dovolj. Ne pozabite, hvala lepa za obisk studio, ne pozabite, lepe stvari se zgodijo le, če si res želimo. Jože Springer Show je tukaj, nova epizoda prihaja že čez nekaj minut.